Metod Staroverski, vi ste sedaj lastnik hiše Prkovač, sama hiša pa ima kar dolgoletno tradicijo. Kam pravzaprav segajo začetki te gostilne? Najprej pa lepo pozdravljeni. Hvala za pozdrav, enako vam želim, lep pozdrav v Kropi. Gostilna kot taka je bila odprta pred 25 leti. Začeli smo delati jaz in moja dva starejši in mlajši sin z pomočjo moje žene, soproge. Seveda, sinova sta čez par let iskala tudi druge specializacije v gostinstvu, tako da je eden šel na ladjo, naslednji je pa šel delati drugam. Čez par let sem moral tudi jaz zavzeti to delovno mesto in sem nadaljeval tisto, ki sta začrtala oba sinova. Po vrnitvi starejšega sina je sin vodil to gostilno cirka 8 let z mojo pomočjo. Žal pa je mlajši sin njegov, torej moj vnuk, zbolel za eno čudno epilepsijo in je moral zaradi 24-urnega varstva seveda paziti bolj na sina skupaj z svojo ženo, tako da sta zapustila to gostilno in sem to nadaljeval jaz z soprogo Mojco. Zdaj delava skupaj že celo leto. Do začetka te korone, bolezni, žal smo morali zapreti gostilno za cirka 3 mesece. Po tem zaprtju pa so z renovacijo trga pred gostilno pričeli z deli. Zaradi tega seveda je bilo tudi okrnjeno delo v gostilni, gostov ni bilo veliko, tako da smo utrpeli določeno škodo. In kdaj so se potem začeli gostje vračati glede na COVID-19 ukropo? Takoj, ko smo prenehali z zaprtjem, ko smo odprli gostilno, so bili delavci, ki so delali tukaj na tem trgu, toliko prijazni, da so postavili ta vrt, tako da smo lahko delali zunaj nemoteno glede na korona. In kakšni so gostje, ki se zdaj vračajo k vam nazaj v Kropo? Gostje, ki so prišli v Kropo, so večinoma slovenski gostje, tisti, ki v okoliških krajih koristijo vaučerje, prihajajo pa tudi gostje iz Italije, gostje iz Avstrije, gostje iz Anglije in pa gostje iz Nemčije. Seveda so tudi posamezni gostje iz Luksemburga, tako da nam je to popravilo rating in mislimo, da se bodo ti gostje, ki so bližji pred 25 in 20 leti v Kropi, v naši gostilni, množično začeli vračati. Seveda pa je vse odvisno od samega poteka koronavirusa. Kakšna je vaša ponudba za vse, ki prihajajo, glede na to, da imate kar veliko kolesarjev tukaj mimo, hodijo pohodniki? Ponudba so večinoma domače jedi, potem imamo tudi vse nadstandarde jedi. Znani smo tudi po sladici štruklji, breskvini melbi, drugače pa od domačih jedi ponujamo telečjo obaro, žgance, ajdove žgance, lahko so štruklji tudi v solati, imamo pa tudi dobre klobase, se reče pečenice, krvavice, zelje, repa, žganci. Po zimi pa pripravljamo kmečke pojedine, ki se delajo v kmečki peči. Hvala za pogovor in uspešno naprej. Hvala vam.